Pozdravljeni, moje ime je Ivana Božič. Sem projektna vodja vpeljave spletnega indeksa dosežkov v programu mednarodnega priznanja za mlade v Sloveniji, MEPI. Spletni indeks dosežkov je platforma, ki udeležencem omogoča preprosto beleženje aktivnosti, mentorjem pa olajša spremljanje napredka udeleženca na poti do mednarodnega priznanja. Prehod na digitaliziran indeks dosežkov bo za vse nas pomenil poenostavljeno, ažurno in preglednejšo komunikacijo. Video vodič, ki sem ga pripravila, je zasnovan za mentorje, ki ste že registrirani v spletni indeks dosežkov in imate že dodeljene udeležence. V tem video vodiču vam bom predstavila postopek prijave, urejanje vašega profila, meni in zavihke. No pa začnimo. Za začetek se bomo prijavili v spletni indeks dosežkov. Pojdite na spletno stran www.onlinerecordbook.org / FO / Najprej bomo desno zgoraj nastavili jezik. Desno zgoraj izberite slovenščino. Ker ste že registrirani, uporabite levi obrazec za prijavo. Izberite zavihek izvajalci. Vnesite e-naslov, ki ste ga navedli ob registraciji in izbrano geslo. Kliknite na možnost prijava. Zdaj se nahajamo na vstopni strani indeksa dosežkov. Desno zgoraj ste že zagledali vaše ime in pod njim naziv vaše izvajalske ustanove. Kliknite na to in pojavile se vam bodo možnosti. Profil. Tukaj lahko spreminjate ali popravite kontaktne podatke in naložite svojo profilno fotografijo. Pogosta vprašanja in odgovori. No, tukaj lahko na svoj računalnik prinesete PDF, dokument pogostih vprašanj in odgovorov. Odjava. Tukaj se odjavite iz spletnega indeksa. Zdaj izberite možnost profil. Na tem mestu lahko preverite in spremenite vaše osebne podatke. V okvirčku levo zgoraj lahko naložite svojo profilno fotografijo. Ko zaključite urejanje na dnu strani, stisnite gumb Shrani in vaši osebni podatki bodo posodobljeni. No zdaj pa pojdimo na začetno stran. Do nje pridete vedno s klikom na logotip v glavi spletne strani levo zgoraj. Na levi strani se nahaja glavni meni. Možnosti, ki vam jih ponuja glavni meni so seznam opravil, udeleženci, mentori, pustolovske odprave, uporabniški priročniki, poročila, moja organizacija. Pa gremo na seznam opravil. Seznam opravil je pravzaprav glavni in najpomembnejši del spletnega indeksa. Tukaj se vam bodo pojavljala obvestila o novo registriranih udeležencih, o novih prošnjah za odobritev dejavnosti, za potrditev področja, pustolovskih odprav, priznanj in obvestila o nedodeljenih udeležencih. Seznam opravil si bomo natančneje ogledali v naslednjem tutorialu. Pod seznamom opravil se nahaja možnost udeleženci. Ko to izberemo, se na desni strani pojavi seznam udeležencev, ki so dodeljeni vam, torej ste vi njihov mentor. S klikom na modro obarveno ID številko ob imenu se vam odpre profil udeleženca. V podrobnostih so vsi podatki o udeležencu. V zgornjem zavihku lahko vidimo, na kateri stopni programa se udeleženec nahaja, tukaj so tudi podatki staršev ali skrbnikov. V zavihku zgodovina pa se beležijo vsa dejanja, ki jih je udeleženec izvedel v spletnem indeksu, od registracije, vnosov, dnevniških opisov, sprememb in tako dalje. Če izberete zavihek vsi udeleženci, se vam bo izpisal seznam vseh udeležencev, ki so registrirani v vaši izvajalski ustanovi in tisti, ki so dodeljeni tudi drugim mentorjem. Pod opcijo udeleženci se na zavihku mentori nahaja seznam vseh registriranih mentorjev v vaši izvajalski ustanovi. S klikom na modro obarvano ID številko ob imenu se vam odpre profil mentorja in njegovi kontaktni podatki. Pri mentorju pa je na voljo seznam njemu dodeljenih udeležencev na zavihku udeleženci. V glavnem meniju imamo tudi vrstico pustolovske odprave. Ker se zdaj nahajamo v zavihku moje odprave, se tukaj pojavi seznam odprav, ki ste jih kreirali vi. Pri meni je ta seznam prazen, ker tega še nisem naredila. V zavihku vse odprave se nahaja seznam odprav, ki so bile kreirane ali izvedene v vaši izvajalski organizaciji. V seznamu lahko vidite ime odprave, tip odprav, če je poskusna ali kvalifikacijska,
vrsto dejavnosti, naprimer pohodništvo, gorništvo, znanstveno raziskovanje, datum, od kdaj do kdaj je potekala ali pa za kdaj je napovedana in kdo je odpravo kreiral. S klikom na ID odprave lahko izveste podrobne informacije o odpravi in mentorju, ki jo je kreiral ter o vseh prijavljenih udeležencih. Več o kreiranju pustolovskih odprav vam bom predstavila v drugem videu vodiču. Naslednja možnost, ki jo imamo, so priročniki uporabe. Naloženi priročniki so napisani v angleškem jeziku. No, tukaj se nahaja tudi uporabniški priročnik za mobilno aplikacijo, ki si jo lahko naložite na pametni telefon in preko nje urejate in spremljate indekse dosežkov vaših mentorirancev. Na seznamu sta tudi uporabniška priročnika za udeležence in dokument pogostih vprašanj in odgovorov. Predzadnja možnost, ki nam jo ponuja meni, so poročila. Na tem mestu lahko generiramo in izvozimo različne podatke in poročila o izvajanju programa v vaši ustanovi. Naprimer, zaključene stopnje, povzetki področji, registracije in podobno. Zadnja možnost pa je moja organizacija. Tukaj so vsi kontaktni podatki vaše organizacije, logotip, podatki odgovornega koordinatorja, v zavihku stiki so pa našteti vsi registrirani mentorji. Prišli smo do zaključka našega uvodnega videovodiča. Naj vas ob tej priložnosti še povabim, da si prenesete mobilno aplikacijo na vaš pametni telefon. Obišite Google Play ali pa iStore in v iskalniku poiščite aplikacijo ORB Leader. Prenesite si jo na telefon in prijavite se z istimi podatki, kot ste to storili v spletni različici. V naslednjem video vodiču vam bom podrobneje predstavila vaš seznam pravil, postopek potrjevanja registracije udeležencev, potrjevanje izbranih aktivnosti in pustolovskih odprav.